Dobrodošli na video, danes vam bom pokazala, kaj jem čez cel dan, od začetka do konca. Zdaj pravam bolj, bom rekla, zdravo, uravnovešeno prehrano, jaz to pomeni, da večinoma jem zdravo, ampak si še vedno kaj taga privoščim, ko mogoče ni tako zdravo. Naj samo povem, da ne vsaki je to, kar mu paše, recimo nimam vsi istih stvari radi, jaz sem bolj za slano, ne tako za sladko. Jaz ponavadi sledim temu, kaj se mi lušta, pa poskrbim, da pač ima vsak obrok beljakovine, vlaknine, ogljikove hidrate, pač da ima vse te grupe zafilane, vse makrote. Jaz tudi začnem bolj pozno jesti, ponavadi okoli enih, dveh popoldne ali pa celo kasneje in tudi pozno imam zadnji obrok. Ni to pomembno, kdaj v dnevu ješ, kaj ne rečejo, ja, po 6 uri ne smeš, jaz to nima veze. Bolje je pomembno, koliko kalorij čez dan poješ, torej da ne preveč poješ, v primeru, da se nočeš recimo zrediti. Je pa res, da je fajn, pa da pred spanjem ješ, ne vem, kaki 2 uri, 3 ure pred spanjem, da se ti ne pol hrana predeluje med tem, ko spiš in ti poslabša kvaliteto spanca. Prva stvar, ki jo pojem, je v bistvu ta zeleni čaj, ki ga spijem in si ga zmešam eno merico v nam približno ta cel šeker. To v bistvu nima kofeina, ampak je ekstrakt zelenega čaja z antioksidanti, z vitamini. To je meni ko neka kava zjutraj, pač vsaj ta občutek, da nekaj spijem, da res to z vode že tako zjutraj spijem. Tako da to je moja prva stvar, ki zaužijem. Pol pa kar nekaj ur nič. Preden da grem, še malo čaja pijem, si ga bom zravnesla. Zdaj gledam Arnolda na Netflixu, Arnold Schwarzenegger. Zdaj sem recimo na delu, ko govori o tem, kak je začel s bodybuildingom in to, kak je odraščal, kak mindset je imel, kak je razmišljal, da je prišel do tega in da si je vizijo ustvaril, da je pač videl pred sabo nem publiko in kak je on zmagal in pol se mu je to dejansko uresničilo in tak naprej. In ja, res se mi zdi, da jaz ful premalo zadnje cete imam. Skoz nekaj razmišljam, moje misli so povsod, nimam pa one vizije, kaj jaz hočem. Vrem si jo zapisati, mogoče si zvezek na šmarno zravnesem. Tako da to je moja motivacija za šmarno. Slo se ne gre za telo, ampak gre se za vizijo na sploh v life. Ne, pač ne gre se zdaj tukaj za telo, ampak to je bila pač njegova prvi cilj, prva vizija, da je pač ta bodybuilder. Pol je bil igravc in pol tudi guverner ali nekaj. Nasploh. Za življenje, če si nekaj želiš, si moraš vizijo ustvariti, pa pol nekaj narediti, ful narediti, on je bil ful discipliniran, ful pač na nek način obseden s to idejo, da on hoče zmagati. Res ne verjamem, da je obsesija dobra stvar, ampak je delovalo, a ne na nek način. Ampak ja, vizija, akcija, rezultat. In grede, prvič sem vzela palce zraven, imam jih že en mesec pa pol, da še malo zgodni del telesa obremenim in sem. In ko grem na vzdo, je fajn za koleno. Ok, tisti, ko me že nekaj cajta spremljate, vete, da jaz večinoma zjutraj jem jajca. Zjutraj. Za kosilo jem jajca, pač brunch v bistvu. Ali omleta, ali so ocvrta jajca. Večinoma si pa naredim umešana jajca na ocvirkih, ker pač je dobro, ampak se jih ne dam toliko, oziroma so vata, ne, tak da, ja. Cvirke mi rečemo grumpe, namaste. Teda, umešam si 2 jajci ponavadi, včasih si dam mogoč 3. beljak, malo si jim še narezala zelenjave, verjetno zraven in to bo to, pa kruh. Pa še narezala korenček, bom ga malo s humusom jedla, ker sem se spomnala, da imam humus in odprtje in ga moram pojesti, tako da, ja, še to. To bo dejansko kosilo. Verjetno ste že opazili, da jaz nimam rada sladkih obrokov, oziroma jih redko kdaj jem. Tudi zjutraj. Meni so sladki obroki bolj tako sladica, tako da jaz ponavadi pojem nekaj navaden obrok, slan,
In pol bi lahko še jaz nam pojedla, recimo štrukl, jogurt, karkoli, pa če je sladkega, jaz to za sladico pojem, ne za obrok. Miga, hrana, tako dobra. Dajmo še praviti ta guacamole. Nadi ga jem s čipsom, ampak no, humus. Šparov mi je še vedno boljši. Pol za pozno kosilo večerjo si bom pa vzela ven en ta losos. Zdravo bom pojedla riž, pa vredno še preostanke šparglu, ki jih imam. Bom videla pa mogoče kako solato. Nice, ta fajn posebej pakirana. Sem si kupila malo sadja, borovnice pa melono imam, zato da ko se mi sladkega zlušta, da ne jem bedari, čeprav niti ne vem, a manj kake, razen bombone. Tako da, te borovnice so iz Lidla in so ful dobre. Ok, zdaj si popoldne probam narediti ta pravi zeleni čaj, ne pač ta ekstrakt zelenega čaja, zato da dobim malo kofeina, ampak ne tok, pa ko pač pri kavi, pa da dobim še tein. In pa si ga tako hladnega naredim, ker je pač vroče in nočem vročega čaja pit. Gledam, kot da sem se jokala zato, ker sem se. Ker sem gledala video od ene youtuberke, ko jo skoži gledam od ne vem, ful let nazaj in je rodila in se jokala. Ker je bilo čustveno, a ne, tako pač vsak porod. Jo, pa Mika, ko sem tebe rodila, je bilo to čustveno. Jecam se. No, kdo se zgraža preč. Je moj baby, je moj baby. Tak da, se nekla, da se updatam. Vsakeč, ko nekaj pojem ali pa popijem. Ok, jaz sem malo gledala YouTube, malo sem delala, zdaj pa je čas za večerjo, ura je 5.45 in si bom naredila lososa pa šparglje, sem na TV, obasnem. Pa bom na balkonu isto spekla, kot že prejšnji teden, ko sem si tak piknik naredila za to, da ni vroče pol stanovanja, pa tudi vonjave od lososa in vsega, da ostane zun. Miki sem dala hrano, ker me je tek prosla. Pa ni hotla jest. Ne vem, kaj se je ona odločila, da zdaj piščan, če je mokre hrane, ona noče več jest. In to se je doma začelo dogajati. Čist ista hrana, ko ponavadi, ne razumem. Govedeno pa je. Bom pusla, pa upam, da poje, drugač ne vem. Bom dala risu, pa bom nje kupila, no. Ponavadi je glih piščanca reš imela, zdaj pa govedeno, piščanc pa krije ne paše, ne. Malo komplicira zadnje cvete s hrano. Še pripijem zeleni čaj, ker sem si še malo vode dodala. Gremo na balkon. Jaz rada te debele narežem na pol, da so pol tak, pač da se enakomerno pečejo. Ta je mogoče tudi malo, malo tudi jučkan. Pa te konce odrežem. Da niso preveč leseni. Tu imamo lososa, malo manjši se mi zdi iz hofra, pa nima kože. No, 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 bomo videli. To je krožnik dobrot, riž imam že skuhan, kot sem rekla, tukaj, to moram nazaj, ne sem spucala. Začim bom uporabila sol, poper pa te provencalske zelišča, pa to olivno olje ima itak česen, tako da to bo to.
greva. Nima cajta. Evo, končano, dodala sem si še to česno omako, pa malo ostanko riža od teba navadnega riža, tako da čudoviti krožnik. Mika pa muhe lovi. Kave se mi je zluščalo in sem si naredila pa navadno turško kavo z mlekom in te dve kapljice tega sem dodala brez kalorij, kapljice z okusom, te so vanilija, to je to. In naredi sladko in okusta. You know that TikTok trend when you put like these in the freezer and they're... Oh my god! So it kind of worked. I'm doing what I eat in a day, so I need to show. Oh my god. Jaz sem končala stream, slike nisem dokončala, ampak nastaja počasi. In se sem lačna, pojedla sem prej dva bombona in zdaj se mi spet sladko lušta, tako da pomaj bom grški jogurt z granolo pa malo brunicami, nekaj malega pa tak na hiter. Ja, jaz dost pozno jem, ponavadi med streamom ali pa po streamu, ampak itak ne grem spat približno do enih. Da, dajmo še zadnji obrok dneva narediti. Okay, mislim, da je bil kar uspešen dan prehranjevanja. Dobra hrana je bila, ampak hkrati zdrava. Ne preveč zdrava. Tisti, ko ste gledali do konca, mi komentirajte, kaj je vaš najljubši obrok. Recimo, moj je nekaj s testeninami. Zdaj težko rečem, kjera jed s testeninami, ker pač je toliko odvisno, kaj se mi lušta. Da vam kozice s špageti ali pa kakva karbonara je dobra, tudi bolognese, v glavnem, nekaj s testeninami. Komentirajte spod, da vidim, kaj je vaša najljubša jed. Upam, da vam je ta video všeč, če vam je, ga lahko lajkate in mi ste malo pomagate in se vidimo naslednjič. Čau!